Sezono v prvi slovenski nogometni ligi sta odprla aktualni prvak Maribor in zmagovalec druge lige Zavrč, ki je svojo premierno sezono na prvoligaški sceni začel imenitno. Po podaji iz kota je Sandi Čeh nastreljal najboljšega strelca lanske druge lige Golubarja, ki se je takole vpisal med strelce. Mariborčani so na to prevzeli pobudo in prva priložnost je sledila v 17. minuti srečanja. Trajkovski je podal v kazenski prostor, tam je prišel Tavares do žoge, do povratne žoge je poizkušal priti Trajkovski, a piščalka glavnega sodnika Juga je ob padcu Trajkovskega ostala nima. Tri minute kasneje je sledila nova priložnost, tokrat za nogometaše Zavrča. Strelec prvega zadetka, Golubar, je našel hitrega Kelenca, ki pa se je znašel v nedovoljenem položaju. Po približno polovici prvega polčasa pa nova priložnost za Mariborčane. Po podaji iz prostega strela je Brazilec Argus poizkušal z glavo, je bil sila nenatančen, na to pa imenitna priložnost po pol ure srečanja. Cvijanović je podal žogo v kazenski prostor, a na koncu so branilci Zavrča stvar razrešili. Do konca prvega polčasa beležimo še dva poizkusa, najprej strel Filipovića v daleč in nato še poizkuš Tavaresa, a brez zadetka. Nato pa v drugem polčasu prva priložnost, streljal je Trajkovski za las preko vrat. V 51. minuti srečanja, pravi fliper v kazenskem prostoru, na koncu strel Ibrahimija in obramba vratarja Finka. Tule še enkrat akcija za izenačujoči zadetek, mojstrovina lanskega moraša Damjana Boharja. Nato pa so sledile priložnosti Zavrča. Najprej bil na pravem mestu vratar Handanović. Po strelu Čeha iz prostega strela pa ga je rešila vratnica. Mariborčani so nato pritisnili. Vratar Fink zaustavil prvo žogo, ob drugi pa je bil nemočen. Mitja Viler je podal žogo v kazenski prostor, kjer se je najvišje znašel Bosanec Nusmir Fajić in zatresel mrežo vratarja Finka. Prav ob zaključku srečanja so Mariborčani povedli z 2:1. Še drugi zadetek pa je dosegel nekdani nogometaš Mure. Ako se je zdelo, da bodo Mariborčani mirno spravili vse 3 točke, v žep je sledila še ena akcija. Tole je bil poizkus in zadetek iz nedovoljenega položaja.